Vidva sta bila že večkrat na tednu pohodništva v Strunjanu. Letos spomladi sta zopet prišla. Kaj je bilo tisto, zaradi česa sta zopet prišla? Ja, jaz sem letos drugič. Eno tako prijetno srečanje, novi kraj, ker tudi če si mobilen, ker se avtomobila tiče, ne prideš do teh, ne odloča se enostavno in obiskati kraje. Prijazni ljudje, prijetno vodstvo, nova poznanstva. Lansko leto me prav želela sem si iti v eno drugo sredino in spoznati čist druge ljudi in to me je uspelo. In zaradi česa so vam te pohodi tako zanimivi, poleg hoje? Narava, ljubeznivost ljudi, bližina, to je še vedno naša zemlja, naš morje, naša Istra. A spoznate kakšne nove zadeve, recimo na področju kulinarike, potem mogoče etnologije? Ja, vedno je nekaj novega, ali pa pač, če ne v popolnosti, pa na drug način predstavljen, pripravljen in dobrodošlo, ker imam rada spremembe. Aha. In se jih veselim in jih tudi potem še kdaj koristim. Aha. In pravim. V pogovoru ste rekla, da ste navdušila tudi gospoda, da prihaja z vami. Ja, lansko leto ni bil navdušen, da bi šel zraven, samo potem ni bilo večera, ker ne bi obrnil telefona pa vprašal, kako smo se imeli. Sem rekla, ej, zamujaš. Nisi videl in potem se je odločil na jesen in je prišel z nami. In kako vam je gospod Miro všeč? Ja, všeč mi je zelo, ne. Sam malo sem šlo v nogah, ne. Drugač pa v redu. Danes bi bil boljš kot letos. V kakšnem smislu? V kondiciji. A to pomeni, da bo treba kondicijo nabirati. Drugih problemov ni? Ne. Vse drugač, vse v redu. Pa ljudje, pa nekaj novega vidiš, pa eno pa drugo. In kako pa preživita ostali del dneva po končanem pohodu? Ja. Greva malo na kakšno pijačko, ne? Malo na sonce. Včeraj smo še morje od bliz gledati, ja. In tam počakala do, skoraj do zatona in potem na večerjo. In dan je bil končan in pripravljen s tizem danes. Ja. To pomeni, da vas bomo na naslednjem tednu pohodu zopet videli? Pa še nekaj še naprej. Ok, hvala lepa.